Kaj bi svetovali našim gledalcem v teh nemirnih časih, gospod Škof? Prva stvar, ki je zelo pomembna, je, da ohranimo zaupanje. Da ne začnemo obupavati in da ne začnemo reči, ah, vse se ne splača, vse jo se je pozno, vse so take močne nasprotne sile, jaz se pač ne bom za vse skupaj neč več brigal, bom se rajši zaprl v svoj mali svet, svojih majhnih ugodnosti, to imam rad, pa ono bom imam rad, rad se kaj dobrega prevoščim, to bom živel, drugo pa nič ne briga. To je obupne, to je neke vrste razočaranje in če človek enkrat to sprejme, potem začne iti z njim navzdol. V času, pač v zgodovini so bili neprimerno hujši časi, kakor so današnji, veliko bolj zahtevni, mi pravzaprav imamo danes toliko tudi objektivnih osnov za veliko zaupanje, kar zadeva najprej naše življenje, to zunanje, materialno življenje, še nikoli pravzaprav so Slovencem in tako dobro godilo, pa se godi danes, nasprotno s tistim, kar nekateri govorijo, čeprav gotovo, da so tudi med nami ljudje, ki težko shajajo, ampak po prečju, če pomislimo, kaj si lahko danes privoščimo in kako smo živeli, to še jaz vem, živeli pred 50 leti, pred 40 leti, je razlika ogromna. Poleg tega imamo prvič krat v zgodovini, smo dočakali samostojno Slovenijo. Slomšek, kaj bi Slomšek dal, da bi Slomšek nekdo rekel, če 150 let bo pa Slovenija samostojna država in bo predsedovala Evropski uniji. Slomšek bi rekel verjetno, pa se to ni mogoče, Prešern bi rekel, to je nemogoče, Gregorčič bi rekel, to je nemogoče in vendar je mogoče. V življenju je veliko več mogoče, kako človek običajno misli. Zato je vedno na mestu zaupanje, vztrajnost, upornost, prizadevnost, pa da, če se mi prva stvar po nesreči, da takoj ne odneham. Ne? Kot pravi tisti naš, kot pravi Zupančič v tisti pesmi, osel gre samo enkrat na let. Ampak, ravno v tem je oslovstvo, to pa vedno ostane osel. Modrec ve, danes sem pal, jutri bom plesal po njem. Se pravi, neuspeh me ne sme razočarati, mi ne sme vzeti poguma, mi ne sme vzeti zaupanja, da še enkrat poskusil, pa drugič, pa tretjič, pa četrtič. Dejansko v zgodovini nobena velika stvar ni zlahka uspela. Vsaka pomembna stvar zahteva trud. Brez muje se še čevo ne obuje, pravi slovenski pregovor. Se pravi, vsaka stvar zahteva tudi svoj napor. In zdaj, če smo mehkužni, pa razvajeni, pa če nam vsak napor takoj odveč in če ob prvem porazu prenehamo in držamo puško v koruzo, potem seveda z nas ne bo nič. Zato je tako pomembno, da znamo imeti v življenju zaupanje. Ampak mi, hristijani, pa imamo seveda še dodatni razlog za to zaupanje, ker vemo, da živimo nismo sami, da je Bog z nami in da je Jezus stal od mrtvih in da bo zadnjo besedo nad nami, nad svetom, imel Bog. In če bo imel Bog zadnjo besedo, bo zadnjo besedo imela pravica in ne krivica. Bo zadnjo besedo imela resnica in ne laž. Bo zadnjo besedo imela ljubezen in ne hudobija. Bo zadnjo besedo imelo življenje in ne smrt. In to je potem tisto zaupanje, zaradi katerega vem, da kadarkoli jaz naredim nekaj dobrega, se za nekaj dobrega prizadevam, ne glede na to, ali bom dočakal uspeh ali ne. Slomšek ni dočakal tistega vsega, kar si je bolil. Prešern ni dočakal, Gregorčič ni dočakal. Se bomo nekaj še rekel pesem v Soči, ne? In je že takrat jokal na tem, kaj se bo nad Slovenijo zgodilo, a pa danes je Slovenija svobodna. Vse te težave smo srečno prebrodili in lahko se zgodi, da jaz ne bom žel tistega, kar bom sejal, ampak če je neka stvar dobra, se splača za njo truditi. Moj oče je enkrat sadil take mlade sadike, jabolka. Pri nas je bila taka mala kmetija in oče se je priženil sem in je bilo treba malo se kaj ponarediti. Pa so mu sosede rekli, kako pa to sadiš, se ti ne boš dočakal, preden bodo te jablane rodile, bo pek, a boš ti to dočakal, a ne. Je pa rekel, se ni važno. Važno je to, da jaz te jablane posadim, ali bom jaz sadove videl, ali ne,
Bodo pa moji otroci to imeli, moji vnuki. Kratka, če nekaj dobrega naredim, na koncu konca ni pomembno, ali bom jaz užival sadove tistega svojega dobrega dela ali ne. Dobro delo se splača narediti, je vredno, da ga naredim. In zato, ker je na koncu Bog tisti, ki bo imel zadnje besedo in nobeno dobro delo za tega ni za nam. In to je tista temeljna podlaga za naše zaupanje. In če bomo to zaupanje v življenju imeli, potem bomo tudi razne preizkušnje, razne nesreče, ki nas doletijo, lažje preživeli in se ne bomo nikoli pustiti povoziti. Nikoli ne bomo pustili, da bi se nam vse zrušilo, ampak bomo vedno ostali polni optimizma, polni zaupanja in volje do življenja.